Dragi podjetniki in ljubitelji podjetništva, dobrodošli na vznemirljivem potovanju, kjer bomo podjetnike šeste generacije Štartaj Slovenija spremljali, kaj so se kaj naučili v življenju, kaj so delali na svoji podjetniški poti, katere so njihove skrivnosti in skrivne začimbe v marketingu, ter seveda, kaj so se naučili v procesu, ko svoje izdelke predstavljajo v trgovinah Interšpar. Z vami sem Maja Voje, poslovna svetovalka, growth hackerka in na srečo letos tudi mentorca leta 2021 za startupe in nad vse se veselim, da se naučimo o teh izjemnih posameznikov ter seveda inspiriramo tudi za našo lastno podjetniško pot. Ajde, pa začnimo, gremo. Dragi ljubitelji podjetništva, predstavljajte si nekaj izjemno lepega. Neokrnjeno slovensko naravo, pridne srčne ljudi, ki s svojimi rokami in svojo vizijo kreirajo okusno ekološko hrano. No, to dejansko obstaja. Na posestvu Trnulja so naredili ta dva čudovita produkta, ki bomo predstavili v takršni epizodi. Z nami je magistra Urša Kunc, ki je kreirala vso to zgodbo in pač meni je zadeva fascinantna. Od tega, da nisem vedela, kaj vse sploh iz soje možno narediti, do tega, da sem se že čist napalila to, da slišimo to zgodbo in to vizijo za temi čudovitimi izdelki, zrolec in pečenjak. Tako da, brez kakršnih koli nadaljnih uvodnikov, gremo vprašati Uršo. Hvala lepa za ta krasen uvod. Res, prav čutim se v tem. Smo, to smo mi, kar si predstavlja, to smo dobesedno mi. In tole mi je ful dobro, ker si rekla, to poslanstvo, ki ga imate. A ne? Jaz si zdaj blazno želim iti na vaše posestvo, ker sem gledala pač te predstavitvene videe in vso to naravo in potem, kako ni nič GSO-ja noter, pa kako je vse res neoporečno. To je vaš življenje, to vi živite. Absolutno. To je zgodba, v kateri sva se našla z možem in pustila svoje prejšnje poklice, tako da sva pravzaprav kmetijstvo štartala iz nule, ampak nama ni žal, še enkrat bi to naredila, če bi bilo treba. Wow, koliko časa pa že delate tako sonaravno? Od vsega začetka. V bistvu posestvo sva našla v letu 2002, takrat še zaraščeno, brez nekega takega potencijala in idej. Potem pa 2004 sva vzela v najem prvo nivo in takrat se je začelo. Mož je takoj na jo prijavil v ekološko kontrolo, tako da od prve nive dalje smo v kontroli. In to je zdaj že kar nekaj let, tako da smo že nabrali tudi nekaj izkušenj, ampak seveda vedno se lahko naučiš še kaj novega in stvari izboljšaš. Mene to je izjemno zanimivo, zaradi tega, ker vi niste prevzemniki kmetije, se pravi, ni bila že prejšnja generacija v kmetovanju, ampak se dejansko se odločila za to kot podjetniško idejo in razvila vse iz nule. Ja, pravzaprav sva najprej želela tu samo živeti in imeti živali, ker to sva oba dva imela že od malih nog in enostavno brez tega nisva želela biti. S tem, da jaz sem takrat imela pisarno na Tromostovju, Miha je delal v firmi od očeta in v glavnem ukvarjala sva se s popolnoma drugimi rečmi, recimo jaz z nepremičninami, z borzo vrednostnih papirjev, z raznimi evropskimi projekti, tudi na občinskih ravneh in tako naprej. Miha je pa zaključil šolanje na fakulteti za promet in sicer je njegova izobrazba diplomirani inženir zračnega prometa, tako da toliko tem, koliko sva imela povezave s kmetijstvom, ko sva začela. Pravzaprav nisva imela niti motike, niti lopate, kamoli kakšnega poglobljenega znanja. Ampak fenomenalno vizijo. Pa predstavljam si, da ta znanja, ki se jih navedla, da vam pridajo vseeno zelo prav. Zdaj heliporta verjetno še nimate, a ne za zračni promet. Upam, da ga tudi nikoli ne bomo imeli. Ampak ostale zadeve pa, ja, mislim se to, ko imaš tako posestvo, to je kompleksen podjetniški konstrukt za vlada. Absolutno. Kmetija je podjetje, pa to ne majhno in pa seveda, kot si rekla, izjemno kompleksno. Na vseh področjih moraš nekje neka znanja imeti, seveda si lahko pomagaš z zunanjimi sodelavci, ampak najboljše je seveda tisto, kar imaš takoj pri roki, ko rabiš. Ena stvar, o kateri jaz ful razmišljam, je izpostavljenost, a ne? Mislim, tveganja, ko v kmetijstvu pa res tako, da ne vem, lahko pride slabo vreme, lahko pride letina, ki ni v redu in pač investiril si, vse si prav na redu, pa zaradi neke stvari, ki ti mogoče nisi čist nič kriv, pač tako enostavno ne dobiš tistega ven, kakor si pričakoval. In klele, mislim, pr poljedelstvu bom prosto jaz temu laično rekla, se pravi pri gojenju soje, pa ne vem, kako to poteka, koruzo, vem, kako poteka. Vi imate zelo diversificirano ponudbo na vaši kmetiji, a ne?
Ja, to že izhaja iz tega ekološkega principa, ker smo zavezani k temu, da imamo ta kmetijski kolobar, se pravi, da v določenem številu let lahko samo nekajkrat na isti površini posadiš isto kulturo, ker seveda bogati zemljo in jo s tem dela bolj trajnostno, recimo, temu zelo enostavno. Ampak to seveda s tem potegne za sabo tudi to, da imaš več kultur, ker jih moraš imeti iz tega vidika, in pa seveda, da s tem pa pomagaš naravi, ker moj princip je, da naravi nikoli ne vzameš več, kot ti vračaš. In to je eden od teh načinov. Ej, kako lepo. Ma ne, razmišljam tudi, a veš, o tem, o dodani vrednosti, ki jo pač proizvedemo na kmetijskem posestvu. Se pravi, lahko greš na enostaven način, ne vem, jaz imam teto, ki goji piro in ona pač dela mukco iz tega. Ampak ko ona meni dati to mukco, lej, jaz pač sno znam sam zgostiti juho, jaz pač tako ne znam peč kruha in pač to nekak ni moj življenjski stil, da bi jaz delala stvari iz osnovnih sestavin naprej, niti žal nimam znanja za to, a ne. In prvost mi je pa res všeč, ko ste šli v izdelke z višjo dodano vrednost tudi za izdelke, ki mogoče bolj ustrezajo mojemu življenjskemu slogu. Absolutno, mislim, da ne sam tvojmo, da nasprotno dan danes tako, ker smo ves čas v neki preganjavici, non-stop nam primankuje časa. Ne vem, tudi meni osebno se zdi, da čas teče hitreje, mogoče se motim, ampak ravno ker je bil petek, pa je že spet petek, pa je bila pomlad, pa je že kar jesen, pa smo že spet leto naokrog. V glavnem, ta perpetuum mobile se non-stop dogaja, ampak očitno pač v tem svetu živimo in s tem se moramo znajti. In zato seveda na tistem področju, ki ga obvladaš, je dobro, če lahko drugim na tem področju pomagaš, da bojo recimo imeli več časa zase, za svojo družino, za izlete, v končni fazi tudi za delo. Ker bojo pa na drugih področjih lahko nekaj hitreje naredili. Recimo si bojo lahko kvaliteten obrok pripravili hitreje, ker smo večino dela naredili že mi. Ne, in to je zelo pomembno, zaradi tega, ker vsi imamo interes zdravo jesti, no? Mislim, na določeni točki življenja moraš malo pomisliti pa pač pogledati nase, žal pa, kakor si ful dobro izpostavila, življenje skiritev včasih diglih naklonja, kakšni dolgotrajni pripravi in mi je zato pač in, ne vem, olja imate tudi in kaj še imate še vse? Ja, začelo se je pravzaprav s konopljenim oljem. To smo bili prvi v Sloveniji, ki smo stisnili hladno stiskano konopljeno olje. Wow. Ekološko seveda itak vse, kar je pri nas je ekološko, sicer ne more čez prak, ne noter, ne ven. Tako da takrat še v eni oljarni v Prlekiji, ampak je bil začetek. Ne? Videli smo, da se da, kako bi se to lahko delalo, tudi recimo prvo polje konople v Sloveniji z vsemi dokumenti, ki so bili potrebni, je bilo najno. To je bilo leta 2004, ko se je končno smelo tudi uradno gojiti konoplo, industrijsko, da se razumemo, v Sloveniji. In takrat pač se pravi prvo polje konople ali pa med prvimi dovolenji, pa potem tole olje in potem se je nadaljevalo še z drugimi proizvodi in recimo, ne vem, tudi kašne mokce, kašne te oljne pogače, se pravi pri stiskanju konople ali orehov ali česarkoli, ostane trdi del, a ne, ko se olje stisne ven in to so tako imenovane oljne pogače, ki se jih da uporabiti za zelo veliko drugih proizvodov. Recimo pri nas orehovo mandljevo pogačo uporabljamo za piškote, potem kakšno konopljino pogačo, tudi v kakšne testenine, juhce, recimo imamo kulinarično delavnico, kjer delamo samo hrano oziroma razne obroke od predjedi do sladice, kjer je prisotna konopla, ne, in tukaj potem pokažemo, kaj vse se da iz enega takega proizvoda vse narediti in da kot stranski produkt to ni za usmeti. Noro, zaradi tega, kot je pa ta zero waste policy, kako se ti mora reči? Točno to, tako. Tukaj včasih tudi jaz pridem v situacijo, ko ne poznam slovenskega izraza, ampak enostavno brez odpadkov, brez dodatnih stvari, ki obremenjujejo okolje, enostavno, da se porabi vse do nule. Maksimalen izkoristek. Tako. Ej, noro. Ja, jaz, ne vem, zdaj si predstavljam tebe, kako si se prijavljala na štarte Slovenija, pa bi se bo taki bogati ponudbi, kakor jo imate. Kako ste se sploh odločili, kaj predstaviti komisiji štarte Slovenije? Ja, to je
Želela sem, da je nekaj novega, se pravi inovativnega, da se uporabljajo seveda maksimalno naše sestavine, kar ni, da se da večini dobiti v Sloveniji in seveda, da je narejeno v Sloveniji, da je pa še ročno, to je pa še dodaten plus. Ne. Začela se je zgodba v bistvu čisto nepričakovano, kot si že rekla na začetku, ko sem svoji bolni prijateljici želela popestriti težek vsak dan na onkološkem inštitutu in sem potem razmišljala, kaj bi še novega skuhala, ker sem mi pa vsakodnevno nosila ekološko kosilo. Wow. Ki sem ponavadi, če se je le dalo, ga tudi pripravila sama. In nekak smo ravno takrat te neke količine te okare imeli na zalogi, ki nisem čisto točno vedela, kaj naj z njo naredim. In potem sem razmišljala, te razmisle, ki so pri meni ponavadi na sprehodu z mojim kužkom. In mi je nekak padla ta ideja, da mogoče bi pa probala z tega narediti polpete, zakaj pa ne, se najbrž se mora dati. No in potem kot eksperiment, pa še malo tega, pa še malo unga, tako kot čist kot vsaka gospodinja v kuhni, ko proba, kaj še lahko doda, da bo jed čim bolj okusna, sem nekak sestavila te polpete, jih odsfrem in meni so se zdeli zelo dobri in sem nekaj super, to me je z nas nesla Mirjani za kosilo. In je bila čist navdušena, me je klicala po telefon in rekla, wow, kaj si to spet naredila, pa tep nikoli ne zmanjka idej. Prav. In to je bila potem v bistvu tudi malo že spodbuda še za drugi proizvod. Ej, kako zanimivo. Pa, da je mogoče za vse, ki ne vemo čisto tako dobro, kaj je okara, ki se nam že soja zdi precej inovativna kultura, a nam malo razložiš, zato ko vidi proizvajate tudi tofu, ne? Pa me ful zanima, kako ste se pa spomnili te polpete, pa če sta to, mislim, vegetarijanska proizvoda, a gremo na kakšen drug trg tukile, tako, kaj je filozofija za tem? Tako. V bistvu, okara je stranski proizvod, ko se dela tofu. To je tisto, kar pravzaprav ostane. In enostavno tukaj smo iskali neko idejo oziroma jaz sem jo iskala in pravim, čisto slučajno sem imela neko spodbudo, da naredim nekaj novega in ta material na zalogi v glavnem, vse je bilo v pravem času na pravem mestu. Tako je potem iz te okare, se pravi tega stranskega proizvoda, so nastali ti polpeti, a ne? In kasneje potem še z Rolands. In v vseh teh zadevah smo pa nekak iskali mogoče neke že malo poznane ali forme ali okuse. A ne? Tako, tudi recimo z Rolands, ne, je neke vrste zavitek, ki ima sicer spet kot osnovo sojino okaro, ampak ima pa dodatke, ki so nam poznani. Recimo orehi, jabolka, to iščemo v neki tipični slovenski sladici. Ne? Ampak, da pa ima malo alternativne sestavine, je pa tudi fajn. Jaz bom ratala lačna. Super! Ko med snemanjem rataš lačen. Ja, definitivno. Pač tako, ena taka kombinacija mora biti med znanim in med nečem novim, ki še pritegne, a ne? In malo sem te prele špikala z vprašanjem, ali je to samo za vegetarijance, pa sem mislila, da bo šla v to smer, ampak nič hudega bo pa zdaj. Se pravi, kaj mene blazno presenetilo je, da obstaja verzija izdelka slanino. In jaz sem vedno imela v glavi, a ješ tako pač, aha, soja, ok, to pač dobi anžek, vegetarijanc na krožnik in to je to. Tako nisem niti sanjala, kako bi naredil pač kombinacijo med mesom in sojo, tako noro inovativno. Zakaj ste se za to odločili? V bistvu ravno zaradi tega, kar si zdaj povedala, zato ker vsi takoj sojo avtomatsko povezujejo, da je to nekaj, kar jejo samo vegetarijanci ali celo samo vegani. Ta tip hrane je pri nas morda še premalo poznan in zato ga vsi nekak, aha, to je pa tist nekaj, ki je brez barve pa brez okusa, pa tega jaz ne bi. Ne? Ampak temu pravzaprav sploh ni tako, če je to kvalitetna hrana, je lahko fantastična, ne? Se obstajajo restauracije po svetu, ki imajo Michelinove zvezdice in samo tako hrano ponujajo. A ne? Sem imela priliko biti v eni taki in moram reči, da sem bila več kot navdušena. Mogoče mi je tudi tisto potem podzavestno bila mal ideja. In zato potem, da nekako pa tudi iz, seveda, mal moja ekonomija ni bila čist brez veze, a ne? Te moje prejšnje izkušnje, enostavno s tem sigurno razširaš ciljno skupino, totalno. Ker tisti, ki so sicer recimo zelo mesojedi, rečemo, in ker rečejo, kjer ni mesa, to ni hrana. A ne? Ni kosil, ja. Ni kosilo, tako jih bo morda to pritegnilo in bo rekli, ja, mogoče bi pa vse en probu.
Ja, ful dobro, tega je zjama, da razbijaš te stereotipe, to mi je noro. Pa prej, ko si rekla restauracija, sem kratko zastrigla z ušesi, zato ko tudi na Nizozemskem sem videla ful teh, ki poskušajo znižati ogljični vtis, ne, pa imajo pač tako, mislim, zero mile politiko, se pravi, da se ne zelo v lokalni okolju ta hrana sorsa. Misliš, da je to tudi pomembno v slovenskim porabnikom? Mogoče še ne toliko, ker se še nismo toliko s tem srečevali, ampak vedno bolj. Mislim, da zasledim to tudi v pogovoru, jaz se zelo rada pogovarjam z našimi strankami. Ej, bravo, takih je pa res malo, ponavadi se podjetniki nočijo, tako da vsaka čas za ti to naravno. Ne, absolutno, ker iz tega dobiš tudi veliko informacij, to je daj dam. Ne, ti poveš nekaj o tvojem proizvodu in mogoče čist včasih je čist kakšna... Nora ideja, ki bi rekel, pa se to ni uporabno, ampak iz tistega lahko kaj izluščaš. Ki se pa pogovarja s svojimi strankami? Čisto odvisno, tudi kakšni recimo, ki pridajo kupiti kakšne stvari, tudi tisti, ker recimo tukaj zelo zaključujemo krog, če nekdo od nas recimo jemlje koruzo, sojo za prehrano svojih živali v tem svojem ekološkem ciklu, a ne, potem mi od njih kupujemo ali sire, ali meso, ali karkoli, ne, tako, ja, to nam je nekje prednostna naloga, ne, vedno iščemo druge, vedno od teh, ki kupujejo od nas. In tukaj nekako smo že itak vsi v isti smeri in zato potem sama debata ni nek problem, zelo hitro nastane, večkrat predolga kot prekratka. In v teh razgovorih je izredna izmenjava mnenj. Veliko novega lahko zveš, če znaš poslušati. Ne? In na ta način pridemo do pogovora s strankami, potem v restauraciji naši je moj princip, da skušam čim več govoriti s strankami, ker večina ve, kam so prišli, vejo, da smo prva ekološko certificirana restauracija v Sloveniji, kjer ni izjem. A ne, 100% ekološko in ni izjeme. Enostavno, jaz si tega ne dovolim, ker potem skrenem svoje poti. To razložiti, kako je to sploh do tega prišlo, koliko je bilo od začetka problema, ko se ekoloških stvari pri nas še ni dobil, ker sem se jaz v petek usedla v avto in sem šla v Avstrijo, da sem pripeljala sestavine, da smo lahko v soboto sploh odprli. Ne, tega je bilo še in še. In te stvari je treba ljudem povedati, ker to pač ne piše glih na... vsaki reklamni tabli, ne, piše ekološko, piše bio, ampak doskrat pravijo tudi, pa kaj je to za en fake? Ja, ne? Da je greenwashing, da ne verjujem. Ja, to ni nič od tega. Ko razložiš, kako zgleda ekološka kontrola, kako to poteka. Ne? Ja, pa koliko časa se čaka na te certifikate, pa kakšne. Ja, jaz dam zelo rada en primer od začetka namreč za restauracijo, ko smo bili kot prvi član verige Di Bio Hotels v Avstriji, so oni želeli nas kontrolirati direktno, ker niso želeli pač ker smo bili prvi iz Slovenije, niso poznali naših sistemov in tako, in so to ekološko restauracijo kontrolirali direktno. Te njihovi kontrolori seveda imajo strašno velike izkušnje, ker ta konkretna firma ima 33 tisoč strank, ne, wow. Od tega jih je, ne vem, koliko tisoč samo gostincev, no, in enkrat vem, da je bila ena kontrola, sem že vedela približno, kako gre, in gremo v skladišče in ta kontrolor prav, kaj imaš pa ti tam gor, ne, in pogledaj, sem rekel, veš kaj, to sem pa toliko vesela, to sem pa dobila zdaj eno sojno smetano za v kuhno, pa pravi, ja, sej, fajn, da si jo dobila, sam veš, ni ekološka. Kako ni, če sem jo kupila v ekološki trgovini. No, v glavnem, da skrajšam, ko sva začela pregledovati, kako in kaj, je bila res kupljena v ekološki trgovini, ampak ni bila ekološka in mene je skor kap zadela, ja. Ker tukaj so strahovite kazni in še iz sistema te lahko vržejo. Pa zaupanje je, pač hočeš biti. Tako, ampak glede na to, da je videl potem seveda račun, da je bila to samo ena vzorčno kupljena in je videl, da je šlo res za napako, sem vseeno dobila zelo strog upomin. Niso me pa denarno kaznovali, ker sicer se tukaj kazni začnejo pred 10 tisoč evrih. Tako da, toliko tem, kako točne so te kontrole, kako se moraš truditi in da tukaj ni nekega ovinkarjanja, in da ne moreš golfat, ne moreš, nočeš golfat, kar ne. Se mene tiče, jaz nočem golfat, ampak tudi tist, ki bi hotel, ne more. In v glavnem te ekološki predelovalci in predelovalci so naštimani na poštenost. Tukaj ni neke želje potem, ja, zato, ker ima eko višjo ceno ali karkoli. Ne, to je način življenja. Kako si dobro povedala. Ja, lej, zdaj se pa jaz sprašujem, pa gledam proizvode tukaj le, kako se ta zgodba sploh pove v
stotinki sekunde, ko jo imaš na voljo, ko kupec vidi neki na polici. Oziroma, vprašanje bom zožila na to, kako ste se lotili oblikovanja embalaže, ki je itak pač prva stvar, v katero se zaljubimo, pa pač vzamemo, pa nam sploh pritegne pozornost ali pa ne. Tukaj je bilo kar precej problemov in tudi nekaj več poskusov pri embalaži. Seveda je embalaža tista, ki mora povedati kupcu, kaj je notri, ker Podaja. Mene ni tam poleg zmrzovalnika, da bi lahko to zgodbo razložila, tako kot jo zdaj tebi razlagam. Ja. Tudi nihče nima tega časa. Se pravi, po embalaži mora kupec dojeti in razumeti in si želeti to, kar je v tej embalaži. In zato je tako zelo pomembna. Jaz upam in mislim, da smo tukaj kar zadel, da je to, da pove embalaža, kaj nosi v sebi in da bo pritegnila kupce in da bojo tudi s tistim, kar je v njej zelo, zelo zadovoljni. Ja, to ni problem, ker jaz sem lačna že od takrat, ko sva začeli orehe naštevati pa jabolka. No, tisti je potem že sledica, ne? Prvi del sva spustili. Se potem bova pol pete odcvrle. Tako. Ne, in to mi je pri tem tudi všeč, evo, ko si rekla odcvrle. Žesko, ful teh prijateljev, ki imam jaz, bom rekla, da so zelo bolj radikalni od tebe. Se pravi, ne vem, če pač jaz tam delam kaj narobe, me bojo to zelo hitro upozorili in zelo imajo takšen, recimo temu, religiozen življenjski stil, a ne, ne vem, pač sem strogi vegan, pač tako ne maram glutena, pač tako vse, kar jem, mora biti bio in pač ne popuščajo, ne nebenih odstopanj pač in to te tudi zelo glasno pozorijo, kadar jim kaj postrežeš. Pri tebi mi je pa všeč, zaradi tega, ker, ne vem, deluješ bolj vključujoče. Pač tako, lej, že to, da imaš produkt, na katerem je slanina, se meni zdi tako strašno fajn in tako deluješ vključujoče, ne izključujoče v mojih očeh. Ja, dobro si me prečitala, bi se temu reklo, ker na vseh področjih se vidi izključujoči način je negativen način. Yeah. Ekološki način je pozitiven način in s to negativo se nikjer daleč ne pride. V nobeni stvari, katero kol področje življenja pogledava, da ne bova zdaj slučajno zašli, a ne? Enostavno z negativo ne priješ nikamor, ker to ljudi odbija in bojo potem avtomatsko proti tebi, ne bodo s tabo. To pa ni želja. Ne? Tudi če želiš nekaterim, ki niso tako proekološki ali pa protrajnostni ali karikoli, če jim na nek prijazen način to razložiš, mogoče ne bojo takoj rekli, jaz bom tudi zdaj to, ampak bodo razumeli, pa mogoče se bojo enkrat kasnej spomnili v Madonca, se to je pa že takrat rekla, viš pa se nam je takrat zdel čuden, zdaj pa vidimo, da je imela prav. Ne? Tudi to je uspeh v tej edukaciji ljudi v razlagi stvari, ki jih enostavno zavračajo zato, ker jih ne poznajo. Ko jih bodo poznali, bojo z veseljem tudi posegali po njih. In zato je recimo tudi tukaj Štarte Slovenija taka izredna prilika, da se ljudem take stvari približajo in da vidijo, da v Sloveniji znamo marsikaj narediti. Ne, dobro si povedala, taka mogočna platforma je, ne, mislim, tukaj medijske podpore, potem te strokovne podpore, čist kako se v trgovino prepelje izdela, ker bova definitivno se še pol pogovarjala o tem, marketinška mašinerija, šiba, res fantastična stvar. Sam, veš, kaj sem pa jaz ful zastrigla z všesi, ki si pa rekla, da je treba ljudi izobraziti oziroma jim stvar predstaviti. In prvi korak je, da verjetno definiraš, na komu želiš to sploh sporočati. Kako si ti oblikovala svojo ciljno stranko, to tvojo idealnega potrošnika? Kupca. Idealen potrošnik je tisti, ki to že vse pozna in to samo gleda kot nek nov proizvod v tej njegovi smeri. Uh-huh. Ampak takih seveda ni dovolj ali pa je dobro, če lahko nagovoriš še druge. Širša vizija. Širša vizija, absolutno. Iz tega filma recva je recimo tudi ta slanina v eni različici od polpetov in recimo to približevanje pri zrolancih. To je ena stvar, druga stvar, ne? Veliko jih želi živeti zdravo, ne želijo recimo preveč maščob in tega in zato tudi oba proizvoda lahko pripraviš ali malce bolj rečva krepčilno. Krepčilno, ja. Ali pa tako z malo več kalorij, recimo pečenjaka, ne, ga odsvreš v olju ali ga pa daš v pečico, kjer bo seveda, ker se okusa tiče, malenkost drugačen, ne rečem slabši. Drugačen. Pač ja. Nekim, tukaj krumpir. Okusi so različni, tako. Ja. Med tem, ko pa zrolanc, ga se tudi lahko peče
ali pa pripravi na sopari. Potem je zelo podoben slovenskemu štruklu. Tako, potem pa seveda spet dodatki so tisti, ki naredijo piko na i, ki pa so spet seveda odvisni od tega, kaj je nekomu dobro, recimo nekdo ima raj vaniljevo omako, nekdo drug reče samo cimet, nekdo tret bo rekel, recimo dam pa še malo sladkorčka zraven, a ne? Spet malo bolj nezdravo, ampak ne moramo biti bolj papeški od papeža, včasih je treba tudi... A pa bolj štuk kot 300 gramov čokolade? Definitivno, definitivno. Sploh glede na to, če so potem še tudi te dodatne sestavine vse iz ekološkega sektorja. Ja, lepo si to zaključila. Jaz pa že načrtujem svoje obroke čez vikend. Se mi dala že dve ideje za kosile, dva različna načina priprave. Gremo v cvrtje tam v nedeljo. Tako da, ne, ful mi je pa tudi presenetljivo, zaradi tega, ker več tako ta urbani način življenja, ne, tukaj le mislim, lej, jaz sem v Ljubljani pač celo karanteno naročala Wolt enkrat na teden domov in pač tako vse tako instantno poteka. Pač sam ta nahitrco je sploh. Kako v tem svetu sploh ujamemo srca pa oči ljudi? Vprašanje je, kako delamo marketing. Sem razumela dobro. To vprašanje. Ja. Zdaj, če sem čisto iskrena, ne, tudi moja želja je bila, da na tem marketing področju dobim izkušnje v projektu Štarte Slovenija. Jaz sem sicer ekonomist, ampak moja smer je bila makroekonomija, tako da čist druge stvari pokrivam. Zdaj se te pa pokrivam. Malo bojim. ne rabiš se me nič bat. Druge stvari pač bolj znam si razlagati. Marketing pa nikoli ni bila moja strast, priznam, da ne. Ampak enostavno zdaj, čez ta projekt, ko to vidim, ko se temu privajam in se tega učim, me vedno bolj zabava. Seveda so prijemi zdaj že čisto drugačni, kot so bili včasih, ko sem bila še jaz na fakulteti, ampak vse pa gre v isto smer. Se pravi, na čim bolj prijazen način predstaviti potencialnemu kupcu tvoj proizvod in simpatičen način, seveda. Ne, predvsem pa, jaz sem še vseeno mnenja, da tista teorija, ja, važno kako zapakiraš in kako narediš marketing, kaj je pa noter, pa nima veze. Ta teorija velja za enkratni nakup. Če Pravo. Pa hočeš ti, da se kupec vrača, potem pa mora biti tist, kar je v paketu kvalitetno in to 100 na uro. Pravo, pa še pa bo z veseljem komu priporočil, ne? Absolutno, sicer bo pa rekel, lej, sam tizga, da ne rečem kaj, ne kup. Ja, ne, in to bo pa povedal 10 ljudem, ne mes enmu. Točno to. To se je bolj dobro opredelila, wow, nikoli še nisem o to razmišljala čist. Ampak še ena stvar, ta avtentičnost, pa ta stvar, ki je v bistvu tebi zelo naravna, da se pogovarja z ljudmi, da dobivaš informacije, a ne? To se v bistvu preslika tudi na družbena omrežja v neki obliki. Pač ljudje hočejo, kot da bi imeli odnos s podjetji. A veš, tako hoče se pogovarjati, ko se pogovarjaš s prijatelji. Jaz pač tam na Instagramu pišem živijo, a lahko v petek rezerviram. Ne, pošli nam na infomail. Ne, jaz bi kle. No, jaz sem imela predvsem v mislih komunikacijo v živo. A ne? Tale druga mi še dela neki težav, ampak kot rečeno, se privajam, se učim in se Pasa. Trudim. Recimo, meni ni bilo sploh blizu, kaj pa vem, da se na vsakem dogodku pofotkaš, pa da to objaviš in ne vem kaj, celo obrat No, ne, tudi zdaj, če vprašaš moje prijatelje, Urša je na jumbo plakatu. To jim gre tako na smeh, zato ker enostavno to prej ni bilo pojmljivo. Že če smo bili kje v zasebni družbi, so mogli vsi pospraviti fotoaparate, ker tako Urša se ne slika. Ne, tako hudo, ja. In zdaj si predstavlja ta salto mortale na vsem lepem, ne, ampak enostavno, če sem hotla zdaj na ta modern način, ta stik, ki sem ga jaz bila navajena v osebnih odnosih, a ne, preslikati v dano situacijo, še posebej v danem trenutku, a ne, z vsemi temi zadevami, ki nas trenutno obdajajo, da jih sploh z imenom ne poimenujem, ker prinesajo negativno energijo, sem mogla narediti ta preskok in enostavno preideti na ta v rahlo ali pa vedno bolj digitalni svet in te svoje energije in to posredovati preko digitalnih kanalov. V bistvu je to takšen ekcentričen svet. Svet, ki opije, da mesto da še peta. Ja, enostavno, res je tako. Ne? In svet, ki ne odpušča napaka. Bravo, popolna transparentnost. Ker si enkrat napisal, narisal, objavil, karkoli, je to, ne moreš več zbrisati. A ne? Če je to bilo, ne vem, nekje na osebni ravni, na 4 oči, ok, ni šlo tok naprej.
Zdaj pa ni. Jaz lahko tep nekaj na 4 oči na Instagramu povem, ampak... Screenshot. Ja, super, hvala, ne? In vejo vsi, ne? Le, kakšen nov izdelek, mogoče. Tega ti pa ta trenutek ne bom povedala. A, vidiš, vidiš, se že lepo filtriraš vse. Ful dobro vprašanje mi je pa tudi to. Se pravi, zdaj, iz tega sveta, ki smo ga zdaj opisovali, iz tega norega sveta, pač pa jaz vašo posestvo, le, se vem, kako je treba delati zaradi tega, da se pač to v redu vse poteka, ampak vsem si predstavljam tako tako idilično naravo in pač tako, da si nekako potem razporediš stvari v, ne v svojem ritmu, ampak pač, da glih ne kriči 10 ljudi na te na dan, a pa tudi boš ti pol to povedala. V glavnem zanima me, kako je potekala ta tranzicija iz tega, da ste v bistvu izdelek naredili doma in ga pač verjetno tam v veliki meri tudi konzumirali v sklopu restauracije, pa do tega, da imate zdaj pač tako celo infrastrukturo Interšpara za pokrit, pa da ste na policah. Kva se je naredil? To je res popolnoma druga vizija, ne? Je pa spet v tem danem trenutku bila edina možnost, da naš proizvod prinesemo do kupca. Pripeljemo ali kakorkoli, ne? Ker enostavno restauracije so bile zaprte. Ne? Ta možnost je bila črtana, se pravi, je bilo treba biti inovativen in najdeti neko novo možnost, kako priti do končnega potrošnika oziroma kako nekomu narediti to našo hrano, naš izdelek prijeten za zaužit na domači mizi. In kako ga pripraviti na tak način, da ni zdaj to tist, aha, zdaj pa kupam, pa moram v 2 urah pojesti, ker pol bo za nič. A tega, pa da se kakšne pripravi, kaj gre na robe, a? Ja, to se sicer vedno lahko zgodi, jaz upam, da se bo čim manjkrat, ker so navodila zelo natančna, ampak nikoli ne veš, ne? Ker tukaj je pa spet inovativnost potrošnika lahko tista, ki naredi plus ali pa tudi minus. Ampak v redu, je zelo enostavno, tako da mislim, da takih problemov več ali manj ne bo, ne? Ampak upam pa, da je to potem tisto, da bo rekel, wow, super, zdaj na Trnuljo ne moramo, ker je vse zaprto, ampak lahko pa njihovo kulinariko uživamo na domači mizi, pa jo delimo recimo še s prijatelji, z družino, karkoli pa mogoče še kaj inovativnega zraven nagruntamo, pa jim to sporočimo. In je potem to ta komunikacija, ki je bila sicer direktno pri mizi z gosti. Urša, misliš, da bo ta trend ostal? A misliš, da je to korona bila umestno obdobje, a da smo se dejansko naučili bolj škuhati pa več jaz doma? Ja, recimo, da so to pozitivni efekti tega neravno pozitivnega obdobja. Ne? Ja. Ko se nam je res vse postavilo na glavo in tega seveda nismo pričakvali, ker smo bliže, rečmo temu, zelo razvajeni. Prav zelo, zelo preveč dobro mogoče, ali pa ne preveč dobro, zelo dobro nam je šlo. Ja. Ne? Vsi smo ni se imeli zelo fajn. Zadevati, ni bilo tako, ni bilo ovir, vse je bilo perfekt pravzaprav. Ne? Vsak je vse lahko in v tej smeri, ki je zelo daleč, najbrž ne bi več mogli iti. Ni pa fino, da nas je taka zadeva zabremzala na tak način, ki je seveda zelo neugoden iz vseh vidikov. Prva vrsta seveda zdravstveni, potem pa da ne govorimo o ekonomskih in predvsem socialnih, ker človek je družabno bitje in tukaj so nas najbolj udarili. Ne? In ta problem je in zato recimo, če sta naš produkt, če vedno vidim to, ker recimo druženje v družini verjetno ne bodo prepovedali, upam, da ne bo prišlo tako daleč in potem še vedno lahko na ta način, ker vedno vsako druženje nekako je povezano ali pa večina njih z neko dobro hrano. To pa absolutno. In spet sem lačna. Dobro, znaš, ti tole marketing veš. Upam, da speleva tole do konca. Bova, mava to ureduje. Ne, ena stvarca, ki mi je še ful zanimiva, evo, rekla si, da boste dobili dodatne ideje, da boste širali proizvode oziroma, da veš, ka, ene vkuse jih imaš rad, ampak v prehrani, prehrana je pa res, kar rabeš diverziteto, kar rabeš pač raznolikost in tako malo si tudi, bom rekel, avanturistični do odkrivanja novih stvari, a ne, rabeš tudi nova doživetja. Tako da, kakaj imate pa vi logiko, po kateri širite vaš produktni nabor, pa mogoče vizijo v tej liniji od Interšpara, ki jo zdaj imate? To je, da bi bila prav neka zdaj vizija z načrtom, aha, zdaj bomo pa še to, pa še to, pa še to. Pravzaprav produkti nastajajo
v nekem, v tem našem ritmu življenja. A ne, enostavno vedno iščemo neke novosti tudi za restauracijo in potem včasih se pa pojavi še kaj takega, kar je primerno tudi za naš parovo polico. Jaz sem imela čist potihem to željo že prej, da bi prišla nekak v nek večji sistem, ampak enostavno za to našo butičnostjo mi sploh ni bilo jasno, kako naj se tega lotem in zdaj, ko vidim, kako te stvari potekajo, vidim, da sem se prav odločila, da nisem šla sama v te stvari, ker enostavno bi mi toliko stvari delali probleme, da je vprašanje, ali bi sploh prišla tako daleč. Ne? Seveda, ne znam pa sploh z besedami opisati občutka in trenutka, ko sem zagledala zrolance in pečenjake na polici v Šparu. To je pa tako enkratno, da enostavno bi prvo šla vsakmu, ki ima malo podjetniške žilice, da enkrat pride do tega trenutka. Ker mislim, da potem, ko se ta kepa začne kotaliti, recimo, da nekje prideš v nek sistem, da potem seveda rabiš še vedno to inovativnost in podjetniško žilico, da nadaljuješ s tem in da razvijaš nove produkte, nove proizvode. To pa že odvedno smo imeli to željo, da recimo sploh iz takih kakšnih stranskih produktov ali pa iz tistega, kar vsak reče, ah, to je pa brez veze, da pokažemo, da se pravzaprav iz vsega da narediti visoko kvaliteten produkt. Noro. Kako pa vse izbirate, kaj je dober produkt? Mislim, kaj si se mogoče naučila v tem procesu, ki ga imate zdaj za štartaj Slovenije, da se dela, pa kaj se ne dela? Tako, kaj si se s pomočjo Šparove izkušnje naučila, pa bi mogoče lahko predala kot lekcijo ostalim podjetnikom? Kaj se dela je v bistvu, v prvi fazi je stvar intuicije. Nekako imaš občutek, da to pa bo dober. Ne, ni, seveda to ni nujno, da bo temu tako. Tega niti v Šparu ne morajo reči, da bo ali ne bo. Zadnjo besedo imajo seveda vedno kupci. To je kot volitve. Misliš si, da si dober, pa pride dan volitev, pa ugotoviš, da sploh nisi bil dober. Ne, da bo treba nekaj zamenjati, če hočeš v prve vrste. In takrat se pa šele pokaže tista prava inovativnost, ko vidiš, a si sposoben skočiti čez to, ali si samo užaljen, ker tvojih idej niso vzeli, ali boš skočil čez to, pa boš rekel, ok, sej, lahko sem še boljši, a ne? Pa probimo to. In poskusiš še neko nadgradno, nekaj novega in na ta način potem prepričati recimo potencialnega kupca ali potencialnega volivca, ampak pustva to. Ne, zve se, kaj so še na volitve. Ker sem rekla, da je to tako... A bo Trnulja nova občina? Ne, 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 ne. Nobenih političnih ambicij ni na Trnulji, brez skrbi. Ampak primerjava mi je tako ad hoc padla v glavo in ja, se ne, mi je zdela taka... Ja, to je pa to ekonomist v tebi, da je rekel, a ne, zato pač tako, da bi bile naše glasovnice denar, na kaj namenimo denar. Ja, absolutno, seveda, so neke vrste glasovnica, ne. Če je nekaj dober, dam glas, če ni dobro, ne dam glasu in spomni se kaj drugega ali pa, ne vem, pojdi delati kaj drugega. Ja, the best. Ej, zdaj pa počasi zaključujeva, ne? In klele se mi zdi, da imaš pa ti eno izjemno možnost, eno izjemno platformo, da bi te prosil za en nasvet, za vse pač mlade prevzemnike na kmetijah, pa mogoče tiste, ki jih zanima kmetijstvo, ki vi ste naredili res eno tako fenomenalno zgodbo, eno tako zgodbo, ki dela tako visoko dodano vrednost in siguran boš zaupila svoj nasvet takoj v mikrofon, ker po moje že kriči z tebe. Ne vem, če je čisto tako, ne, ker vsak podjetnik je malo drugačen in težko je zdaj eno univerzalno formulo in eno univerzalen recept, kako v teh stvarih postopati, ampak eno pravilo je pa sigurno, odnehati nikdar. To je osnovni nasvet, vse ostalo pa potem seveda pride z izkušnjami, tudi s padci, tisti so zelo pomembni, ker nujno je, da se znaš pobrati, da te tist neuspeh ne povozi in da ti ne vzame vse energije, tako vztrajnost, vztrajnost in vztrajnost in pač ena stvar ne uspe, v redu, bo pa druga. Ne? To imamo mi v genih, vztrajnost imamo v genih, pogum nas bolj matra, kdaj pa kdaj. To je res, ja, to je pa pač pogojeno z našo zgodovino, mogoče malo, ampak da ne bova šle še na deseto področje, ne, bi rekla, da bo bolje, če se kar drživa telih najnih podjetniških voda danes, ker ja, verjetno pa res ta pogum je pa tisto, kar nas Slovence včasih malce potlači, ampak ne vem, zakaj nismo ponosni na to, kar imamo. To je ponos. Ker imamo toliko dobrih stvari, toliko lepih stvari, toliko stvari znamo in enostavno
mislimo, da je samo, kar je v tujini boljše. To je tudi tisti del, ki bi želela, da nekako kupci čez naše proizvode vzamejo za svojo filozofijo, da enostavno, kar je narejeno v Sloveniji, je dobro. Ne dobro, odlično. Prav. In ponavadi boljše kot iz tujine. Kakšen zaključek. Lej, zdaj pa zanj še preden se čist posloviva, pa greva jaz tole, kar si prinesla. Mi sam še mogoče en nasvet od tebe, za vse, kar mogoče, a veš, kakor ti, ki si dolg časa razmišljala, če bi se prijavila, pa si to želela v štarte Slovenija. Kaj je tvoje sporočilo za njih? Da ne si upajo. Absolutno. Ker če je produkt dober, ga bodo v ekipi Štarte Slovenija prepoznali in ne bo jim žal. Jih pa že zdaj opozarjam. Veliko, veliko dela je, še več kot tisto, kar si na začetku misliš in na kar te pripravljajo. Ampak ne obupati, ker enostavno vedno se najde rešitev, kjer je volja, je pot in je treba iti naprej. Res je, včasih tako živimo, veš, en dan na enkrat, pač tako danes se bomo spopadali z zivi in jutri je nov dan in pridajo rukarji v življenju in rukarji ne zaznamujejo kot ljudi in kot podjetnike, a ne? Absolutno, ampak ne sedeti, ker je vedno je neka možnost, a ne? Tudi vedno imamo možnost izbire, nikoli ni tako, da ne moremo zbrati in če imamo še malo sreče, bomo zbrali pravo pot. Oh, kakšen lep zaključek. Pa pomoči mogoče, a ne? Vedno so kakšni ljudje, ki nam tudi priskočijo na pomoč lahko. Absolutno, to je vedno dobrodošlo in potrebno. Mislim, da moramo napisati knjigo. Začneva kar takoj? Bomo naredili transkripcijo videokasta. Ampak za enkrat pa totalno hvala za tvojo pozitivno energijo, za tvojo odprtost, za tvojo srčnost. Tako lepo se je bilo pogovarjati s tabo in lej, res srečno v epizodi izkorist maksimalno, kakor lahko, pač tako, da boš imela najvišjo možno dodano vrednost, stisen, bor se do konca, pa lej, na koncu pa itak smo vsi zmagovalci že zato, ker smo kleane. Absolutno. Hvala tudi tebi, da sem imela možnost te svoje misli predati tudi naprej in upam, da bojo koga spodbudile do tega, da bo to zgodbo Štartaj Slovenija nadaljeval v naslednji sezoni. Definitivno. High five. Hvala ti. Wow, kakšna je epizoda. Navdušeni smo nad vsemi temi lekcijami, ki so jih prejeli danes. Definitivno nam stisnite kakšen všeček, če vam je bila ta epizoda všeč. Ne pozabiti, da imate možnost, da se pogovarjamo spodaj v komentarjih, kaj nas vprašate, pa vam bomo odgovorili. Pa ne se pozabiti naročiti na kanal, na YouTube kanal od Štartaj Slovenija, ker vas bomo vsak petek razvajali s tako dobrimi epizodami. Tako da se vidimo drug teden, do takrat pa zmagite, spravite čim več stvari v akcijo, pa sam gor.